Sporočilo iz druge galaksije je zgodba za otroke in odrasle. Predvsem pa je namenjena tvoji duši. Duša ne pozna let, se pa spomni. In temu je namenjeno sporočilo iz druge galaksije. Zgodba, ki se začne odvijati na planetu v ozvezdju Plejad, ni zgolj plod domišljije. Je budnica človeštvo z vzvodi, ki nas ponovno spomnijo na našo pravo naravo. Naravo, ko je po zemlji še hodil človek z vsemi 12 in več spiralami DNK-ja. Zgodba zaobjema znanje, modrosti in druge vsebine, ki odpirajo naš srčni center, prebudijo zaspano zavest. Otroke in odrasle pa spodbudijo k temu, da sledijo svojemu življenjskemu poslanstvu ter raziskujejo in uporabljajo svoje talente in darove. Sporočilo iz druge galaksije. Kmalu. Sporočilo iz druge galaksije, zdaj tudi v fizični obliki. Oblikovalka in pa slikarka Katarina Vidmar, ki je tudi naslikala te izjemno žive energijske slike, je namreč nadzorovala ta ves proces tiskanja in moram reči, da to, kar je nastalo, je enostavno, ja, boste morali sami doživeti. In evo, knjigo bomo predstavili na sejmu Narava zdravje. In ne samo na sejmu Narava zdravje, tudi na knjižnem sejmu. Tako da boste imeli kar nekaj priložnosti in možnosti, da jo vidite. Pa seveda tudi na vseh prihajajočih predavanjih. Katero je tisto naslednje? Ja, zdaj po seriji takih in drugačnih razprodanih prodavanjih je naslednjo 8.12. oziroma ne, še pred 8.12. imamo 29. v Ljubljani v industrijski coni Stegne in sicer obilje, ja, tako, torej energijske tehnike izbrane za privabljanje obilja v vaše življenje, se pravi finančnega obilja, absolutno, se pravi energijske tehnike za denar, ampak se veste, kako je, ko enkrat daš zeleno luč za obilje, pride tudi drugačno. Se pravi, ne samo to fizično, denarno, ampak tudi obilje ljubezni, obilje zdravja in vsa ostala druga obilja, kajti to je naše naravno stanje, da živimo v obilju in prav je, da se seveda tega tudi zavedamo. Sicer pa potem 8.12. vas vabimo na večer hvaležnosti. Tale večer hvaležnosti je povsem brezplačen, je pa res, da se morate prijaviti, torej na nič 6200-230. Poveste svetovalkam, katero predavanje, torej ali predavanje za obilje, ki bo 29. ali večer hvaležnosti, ki bo torej 8.12. Sicer pa je za nami že eno izjemno predavanje Tadeja Pretnerja. Govoril je o intuiciji in o instinktu. Naslednje predavanje pa bo še bolj zanimivo, ja tako, in sicer, nemo pogledati, 16.12. In tudi za to predavanje se že lahko prijavite, kako preko spleta ali pa nič 6200-230 je tista prava telefonska številka. In ker se počasi že začenjamo pripravljati na nove energije leta 2017, morate vedeti, da po 15. decembru dejansko se že pripravljamo in uvajamo v nove energije, ki prihajajo. 20.12. bomo zato in v ta namen imeli poseben tak mini seminar v Ljubljani, kjer se bomo pripravljeni na vse te energije in še pred tem bo pa tudi priprava preko elektronske pošte, tako da se le prijavite na naša elektronska sporočila, torej na brezplačni časopis. Kaj smo zdaj rekli? Naslednje predavanje 29.11. predavanje o obilju, ki ga ne morete zamuditi, sploh če želite v vaše življenje pritegniti več obilja vsega lepega, potem 8.12. brezplačni večer hvaležnosti, 16.12. Pretnerjevo predavanje in pa potem 20.12. predavanje na temo obilje. Nič 6200-230 ali pa preko info@klepetobkavi.si se lahko prijavite. Prijava je seveda nujna in tako si zagotovite svoje mesto, kajti vsa predavanja, ki jih pripravljamo, so nenapisano pravilo razprodana, tako da morate kar pohiteti, da izveste vse te stvari, ker ka enkrat greste na eno našo predavanje, hočete biti tudi na naslednjem, pa na tretjem, na četrtem, podobno kot tudi s potovanji. No, danes pa boste spoznali eno zanimivo zgodbo in sicer zgodbo ženske, ki je po izgubi svoje mame, svojega očeta in svojega brata sprejela odločitev.
In sicer, da se poda na pot. Na dolgo pot, 850 km je, 850 km. In to je bila zelo posebna pot. Zakaj? Ne zaradi tega, ker je to 850 km, ampak zaradi tega, ker je bilo to tisto pravo potovanje vase. Plot tega potovanja pa je tudi knjiga, ki jo je zapisala. Evo, z nami pa je tale popotnica, ki bo tudi delila svoje izkušnje. Lepo pozdravljena, dobrodošla. Lepo pozdravljeni. Sama ženska v tujino na 850 km dolgo pot. Ja, kaj jaz pa misla? Ha? V resnici zelo malo. Mišlo je bolj za to, da sem čutila in si dovolila čutiti in skočiti v to. Intuicija pravzaprav je bila prav zanimiva serija intuitivnih namigov, ki jim tako ali drugače sledim že zadnja leta. In čutila sem, da je potrebno nekaj v fizični realnosti storiti za to, da se premaknem naprej, da najdem en prostor, kjer lahko to bolečino izživim normalno, ker dejstvo je, ko si nekje v enih znanih odnosih, zaradi dinamik včasih težko to narediš. In serija na ključe želela, da bi bil to kamino. 850 km, koliko časa si potrebovala za to? Jaz sem tako rekla, zanič me je nekdo po Facebooku malce opominjal okrog teh kilometrov. Namreč enim ljudem kilometri zelo veliko pomenijo, jaz sem pač to kilometrino omenila, pač zaradi tega, da si morda individum predstavlja, kako dolga pot je. Včasih sem tudi na poti morda kakšen kilometer ekstra naredila. Kar se dni tiče, tudi sem šla tako, jaz sem imela neko časovnico, v kolikem času naj bi se to zgodilo, ravno zaradi karte, ki sem jo potem mogla prenaročiti, rezervirati kasneje, zato ker sem se prepuščala absolutno trenutku. Tako da moje potovanje trajalo, mislim, da nekaj več kot 40 dni. Nisem spremljala etap, zgodb, v glavi nisem pisala knjige, ampak bila vsak trenutek popolnoma absolutno prisotna. Zato tudi recimo fotografije so takšne kot so, ker sem se malo vmes igrala za svojim iPodom, to je bilo vse, kar sem imela s seboj. Poleg telefončka nekak, ker sem poskušala napotiti lahka, čim manj na vlake. Kup si pa vzela s sabo. Zdaj za 40 dni, več kot 40 dni si bila, praviš, ne? Tako, ja. Se pravi, recimo ja. Je na 2 meseca. Ja, ne? Recimo, da je bilo enih, ja, tako. Okvirno tam nekje. Okvirno cca 2 meseca. Koliko pretlage si vzela za sabo? Jaz včasih opazujem, ko grem za vikend, žal spoznam cel kufer zraven. Ja, sej, to je pa potem ta umetnost. Ne? Tudi sama, ko recimo grem nekam, kjer ne vem, moraš biti malo bolj gmašen, kdaj pa smo ženske že kriza. Ne? Potem ja. Rabiš to, pa rabiš čevelčke, pa te dra. Medtem ko tam, v bistvu, pravzaprav najbolj sem se pripravljala na to, kaj ne bom vzela. Jaz sem si, res sem si malce gledala na internetu, malce sem se posvetovala z ljudmi, ki so že bili, kaj so jemali. In sem iz tih seznamov potem sestavljala en tak intuitiv seznam, ki bi nekako meni najbolj ustrezal. Res na koncu sem zmetala vam čisto vseeno. Mislim, soda bikarbona je postal glavni zaveznik za pranje las na mesto deodoranta. Če mi je kdaj zmanjkalo tudi v bistvu za zobe se uprati, ker pač zaupam v sodo tako ali drugače. Ne vem, razmišljala sem recimo o spodnem perilu, da ni bilo bombažno, ki se teže suši, ampak pač tehnično perilo, ki se je sušilo zelo hitro in je zelo lahko. Tako da v bistvu sem dala neki, če že priprave so bile v bistvu najbolj na to, ker sem želela imeti majhen rucaček, mislim, da moje imel, ne vem, 30 plus 8 kilogramov, kar je v bistvu zelo, zelo litrov, kar je kilogramov veliko manj. Ker zgodba je ta, da je, ko ti tako dolgo hodiš, moraš malce prekalkulirati, da ne presežeš 10% svoje teže. Kar v bistvu potem potegne za sabo zelo malo kil, če k temu dodaš recimo še nujo, kar je voda, ker brez vode si v bistvu je na pot ne smeš. Ja, to je, voda je bila ena glavnih mojih prijateljic na poti in sem si resnično rekla, ok, rajš, kdaj odnesem malce več vode, pa sem dobro hidrirana, kot pa da pozabim na ta del zaradi, ne vem, kančka udobja, ki ga na poti tak ne rabiš. Kako so te označevali oziroma na kakšen način so te hoteli prepričati, da tega ne narediš? A si povedala, ne vem, en mesec prej ali si sam rekla, aha, ok, zdaj pa grem. Si povedala prijateljom, kaj so ti svetovali? Pri meni je v bistvu bilo tako, odločitev, mislim, osebe, ki bi tako drugače imele kakšno mnenje lahko v tem, pa bi mi kaj pomenilo, je bila to sestra in moj mož. Oba sta me absolutno podpirala, ker sta se oba zavedala, živela v tej tragediji, ki se nam je zgodila in me podprla na polno.
Mož je vedel, on je samo rekel, gledaj, vsake toliko pošli mi SMS, ker je tudi vedel, da to ne bom jaz njemu se javljala vsak dan in kje sem, kaj delam, ker je bil glih namen ta, da se resnično poglobim v svojo tišino. Maš pa fajn moža. Čudovitega. Mislim, da je bilo njemu moje potovanje mogoče paralelno, exactly, ker me je mogel izpustiti. Ne? Sestra, ki pa je ravno tako sledila svojim sanjam in se potem le nekaj mesecev za mano preselila v Egipt, v Dahab med Beduine, kjer je v bistvu trenirala potapljene na dih in sledila svojim sanjam, je pa danes svetovna rekorderka in prvakinja. Tako da sva nekako ena drugo, mislim, da en tak zelo zanimiv vortex postavlja, samo gremo naprej, gremo naprej. To je bilo v bistvu tako glavno vodilo, gremo naprej. Se pravi, z majhnim ruzakom si se odpravila na to pot, sama, svojo glavo? Si sama, svojo glavo. Tudi na poti sem si vzela v bistvu kar veliko časa zase, kaj ti tam srečaš tako veliko srčnih ljudi, da bi kar vse doma odnesel. To je en tak del kamina, ko prideš tja in ljudje nimajo nekih zavor, obrambnih mehanizmov, ampak samo odprto srce in ta flow teče. Pa kljub samo sem se nekako sem iskala na tako ravnovesje med tem, da sem notri, da prisluhnem celicam, da prisluhnem bolečini, ker resnično nisem želela kamina odhoditi, s tistom misli, ok, sam da bo konc, ne, ta etapa, neka, recimo um bi lahko si kaj, kakšen tak scenarij izmislil. Ne, bolj šlo v bistvu zato, tukaj sedaj prisotna, želim te izvad, bolečina kjerkoli si, trpljenje kjerkoli si, ker dejstvo je, da ko se ti tako take stvari zgodi, otopiš, sem jih kar namensko v bistvu želela tam preklicati. Naj me obiščejo, naj me zlomijo, naj me zmlejo, karkoli vse nam je, zmeljajo, sam naj pride ven, ker si jih želim osvoboditi. In si se jih. Najtežji trenutek na tej poti? Najtežji. Oziroma največji izziv, pač valjda si ga prestala, se si danes tukaj, pa s knjigo si prišla, ne? Ampak najtežji izziv? Morda recimo, da sta bila dva taka trenutka, ki sta bila res zelo specifična in močna. En je bil tako, me je moja duša, in kateri sem absolutno brezpogojno sledila na poti, poslala na pot ob 2 zjutraj. Mislim, bila je na 2, okrog 2. Jaz sicer nisem tega vedela, bila sem samo strašno nemirna in mogla na pot. In pridem ven in vidim totalen šunder tam pred hostlom in sem nekla, glej, tipe, koliko so tile Španci zgodnje? Ne? Mislila sem, da je 1:05. Seveda ni bila 5, ne? Potem jaz nekako čutim tako, vseeno, da so me malo čuden gledali, kam jaz to grem, začeli spraševati. In jaz ja, pač na kamino, ne? Jaz se hodijo po noči zjutraj, ne? Ker je potem prevroče. No ja, pa vseeno nekako zaznam, da nekaj ni v redu, pogledam na uro in vidim uro, da je bila res tam nekaj krok 2. Ti ne veš, kam greš. Jaz nisem imela pojma, kaj se spuščam. In sem začela hoditi po noči, po gozdu, se v enem trenutku tudi sem padla, to je bilo vse, jaz pravim, to je bil vse načrt. Zapletla sem se v svoje čevlje, padla na brado, se razbila. Takrat mi je intuicija rekla, ej, sam vzami kamen iz vode, dej si ga gor, pa zaradi otekline. Bila sem, ne vem, toliko imaš intuicijo, naš ponovno, da totalno veš, kaj je prav in kaj ni. Instinkt. Instinkt. Tisti rucek se je meni zdel toliko težak, kada me nekdo dobesedno, ne vem, z eno tako težko roko prelimo, to je bil tak močen udarec. Ampak sem takoj razumela, nisem tukaj zato, da se prestrašim, nisem tu zato, da se razpršim po prostoru, ampak da treniram še bolj svoj fokus, ker moram biti prisotna v trenutku. Ker kaj je bilo pred padcem? Gledala sem naokrog po tistim gozdu, upajoč na en kanček kontrole nečesa. V resnici se mi je pa zdelo vse še bolj strašljivo. In sem razumela, bodi prisotna tukaj in se daj absolutno iz tega gozda boš prišla ven, pa še zraven je bila ena deroča reka. Zamišljajte si po noči, reka, ne znam gozd. Zgubiš vse čute. Ja, jaz sem se po noč odpravila na pot letos poleti v Peruju, v temu kanjonu, ampak smela partnerje zraven, pa še to sem ga takole za roko držala. Sem, ti sem pet. Jaz sem jaz tudi tam iskala, da bi če mi mogoče kakšen partner. Čeprav res, je pa nekaj, kar je bilo zelo zanimivo. Bolj kot zveri sem se bala človeka. Aha. To je bilo neverjetno. Takrat tudi ugotoviš pravzaprav, kaj so tisti strahovi, ki jih moraš predelati. To je tako vam prišlo. In potem sem prišla, res si sončni vzhod, pred Pamplono se jaz usedem, meditiram in se zahvaljujem živosti tega trenutka. Prvo, da sem preživela seveda. Ja. Na drugi strani, da sem osvojila toliko živosti in te prisotnosti, ki sem jo. Fantastična izkušnja. Druga je bila pa tako, sem šla pa v bistvu, ko so šli vsi kamineri po ustaljeni poti, jaz sem se odločila, da grem po eni, ki ni bila
obiskana tako pogosto, ni bilo znakov. Iskala si mir, verjetno, ne? V resnici moram reči, da verjetno je duša želela še malce stestirati, koliko ji zaupam. Okay. In me je pelala tam nas spet, znova neki hribi, neke doline, eni oblaki. Jaz nekaj, če tale oblak zdaj tle pride, jaz pač ostanem po vsej verjetnosti tam in me mogoče najde drugi dan, zaradi tega, ker ne veš, kam greš. To so resnično, to so bili pravzaprav zelo divji predeli poti. Mogoče, ko se spomni za nazaj, najbolj divji. Ampak je bilo vse smiselno. Vse je imelo namen in tisem trenutku sem si rekla, oh, lala, sem prehodila noč, bom pa še tebe, pa še ta pot se kliče, mislim, da Dragonte, kar pomeni zmaj. In sem si jaz nekako zamišljala, no, preljubi zmaj, jaz te bom osvojila z tem, da se ti prepustim. In sem se zgubila. Ampak, ne vem, na tej poti recimo ti si prišla na cilj. Štart, pa cilj, ja. Narejen, kljukce. A si vmes blag daje v tem, da pokličeš pa rečeš, lej, jaz tega pa meni ni treba. Vse sem zrihtala, lahko grem domov. Ne, nikoli. Edino, kar sem imela res željo, je bilo to in v enem trenutku, da pokličem očeta in mu rečem, tata, poglej, kaj delam. Ampak si ubrala drugo komunikacijo. Ja, poklicala sestro in rekla, le, kako sem jaz nora. In je rekla, wow, mislim, kaj? In tako, ja. So malo sem, koga pač moraš takrat poklicati. Moža nisem želela, da ga preveč ne zmirjam. Je bilo sestri malo lažje sprejeti. Ko si prišla nazaj, mož zihar ve, kaj se je spremenilo v tebi? Verjetno si prišla drugačna? Lahko rečem bolj celovita. Osvojila sem recimo tisti del, ki se mi je zdel pred potjo, da je en del mene utopil. Utopil v bistvu v tej bolečini in nekako to je normalen obrambni mehanizem. In ko sem bila toliko zavestna, sem se tega zavedala. Sem videla, da je en del mene, pač moje energije, ne funkcionira. Absolutno ta del je živel. Na drugi strani pa enega poguma, ene moči recimo, zato da se izpostavim, zato da recimo sledim svojim notranjim vzgibom, da moram povedati zgodbo, recimo, ker se mi je zgodila, ker mislim, da nosi v sebi veliko ljubezni. Da grem, da jaz se pravzaprav kamina dalje nisem ustalila. Da nekdo mi ljudje sprašuje, kje sem doma. Jaz se pravzaprav sem vsaka dva meseca doma nekje druge. Pa v tem me seveda sledi klasično vprašanje, ja, kaj pa mož? No, zaenkrat, če kar sledi zelo pogumno temu najnemu projektu, da povemo v svetu, da, ker namreč predavam tudi na okrog, Finska in Belgija, Nizozemska, odprla sem se. Mogoče tisti sram in tisti strah, da bo nekaj narobe, če bom v svoji moči, se je tam raztopil in danes me ni sram in me ni strah povedati ljudem, kako pomembno je, da si svoj. Wow. Je to tista misel, ki bi jo recimo dala naprej? Je to tisto ultimativno zdravilo za našo dušo? Se popolnoma strinjam. Recimo morda tudi na zadnji strani knjige še zapiše, ni lahko biti ranjen in ranljiv, vendar, če mislim, da imaš pogum, te na koncu sreča, ljubezen. Kajti dejstvo je, da vsi tako ali drugače imamo v sebi neke določene rane, ki so lahko naše ali naših prednikov. In mislim, da smo tukaj sedaj v tem trenutku skupaj v tem projektu, da jih ozaveščamo, da se zavemo, da je ranljivost pravzaprav kvaliteta odprtosti, kvaliteta, ki nam bom rekla temu dopušča, da se odpremo tem višjim sferam duha, duše, kakorkoli to poimenujete. Kajti enkrat, ko dovolimo v bistvu, da smo celoviti, potem se začne ta čaroben vortek življenja. In, ampak ta ranljiva recimo, ne? Največje spoznanje pri meni do zdaj, ali pa največji napredek na poti osebnostne rasti, kakorkoli, je bil ravno ta, da sem jasno in glasno lahko povedala sama sebi in drugim, ja, sem ranljiva, dovoljujem si biti povsem ranljiva. Se mi zdi, da je to, prav fuf, tako se zgodi, ja. Mask si namalamo gor, ne, da bi ja ljudje ne mislili oziroma ne videli te naše ranljivosti. Tako. Pravzaprav živimo življenje na način, da bežimo pred tem, kar je naš največji dar. Sara Braj, najlepše hvala za tale pogovor in za tole knjigo. Evo, wow, pa še posvetilo. Hvala lepa. Takole, spoštovani gledalci in gledalke,
Pomislite, no, na kakšen način pa vi poslušate in slišite vašo dušo in ali si dovolite biti ranljivi, zelo preprosto in enostavno. Sicer pa danes smo veliko govorili in vas tudi povabili na vse prihajajoče dogodke, najdete jih tudi na www.klepetobkavi.si ali pa enostavno, če ste zdaj že malo zamešali datume, pokličete na 026200230, poprašate in boste dobili odgovor. Sicer pa naj zaključim še enkrat s tole mislijo. Ni lahko biti ranjen in ranljiv, a če si pogumen in obdržiš vero v življenje, te vmes sreča ljubezen.